Ja, projekt Srečevalci je v osnovi projekt Društva študentov psihologije Maribor. No, mi ga izvajamo, drugače še pač pod okvirjem drugih inštitucij. Gre se za projekt širjenja sreče, dobrovolje, dobrih drobnih dejanj sreče po mestu. Pozdravi, nasmehi, objemi, pogovori. Vsekakor nismo vsiljivi, če ljudje hočejo, sodelujemo, sicer pa se ne vsiljujemo, ne gnjavimo. Večinoma se ljudje odzivajo zelo zanimivo, nekateri, večinoma so zelo pozitivni odzivi, so veseli, se jim zdi fajn, plemenito, zabavno. Specifično starejša populacija, upokojenci so zelo, oni se najrajši pogovarjajo. Drugače pa, kar se pa tiče negativnih odzivov, pa tudi kdo ko pač rajši ne bi imel nič. Na začetku so bili bolj nezaupljivi, no, da jim prodajamo najnovejšo versko dogmo. Zdaj so že malo bolj zaupljivi, malo manj prestrašeni. Smo pa delali že vse živo od posebnih dejanj, od izpolnjevanja kakih vprašalnikov na cestah, bogim naključnim mimoidočim, do pomagati nositi mamicam z vozički, vozičke v parku po stopnicah in tako dalje. Ne. Ob primeru dežja tudi imamo dežnike in pospremimo naključne mimoidoče brez dežnikov, če želijo, da niso mokri. Tako da, tako na splošno drobna dejanja. Drugač, naši odzivi so pa načeloma zelo pozitivni, tako prijetno, napolnjen z energijo, pač do good, feel good. Srečevalci je beseda sestavljena iz dveh delov. Prvi del sreče, torej predstavlja srečo, drugi del valci pomeni val in skupaj pomeni valovi sreče, saj je cilj tega projekta, da širimo srečo valovi. Odziv je definitivno boljši, kot smo pričakovali. Predvsem na tem negativnem polu smo pričakovali več kakšnih provokacij, vendar najslabši odziv, kar je v bistvu to, da nekdo se preprosto ne odzove. Ostali ljudje so pa do takšnih, ki v bistvu zajočejo od sreče, ko nas srečajo, ko jih objamemo, ko se pogovarjamo z njimi. Pravzaprav temelji vse skupaj na psihološki teoriji, ki govori o tem, da je sreča podobno kot, na primer, kakšne nalezljive bolezni, se širi kot virus po omrežjih ljudi in zato smo želeli razširiti srečo po Mariboru. Pravzaprav projekt izhaja v osnovi iz neke analize družbe, ki je po mojem mnenju vse prej kot srečna in vse prej kot prijazna. In zato sem na nek način združil to psihološko teorijo in ta uvid v to, da bi lahko ne samo nekaj govorili, ampak tudi nekaj z dejanji spremenili.